Dragi člani Evi novinskega kluba, zlati paket pred vami, tokratni izbor Chardonnay 2017 Kendall Jackson, izjemno lep, odležan v lesu, tipičen New World kalifornijski Chardonnay, klet, katere mogoče celo najbolj znano vino je prav njihov Chardonnay. Gros Traminec 2017, Štajerska zvezda, suhi Traminec, kot nek dokaz, kaj se da iz te sorte resnega pridelati. Pinot Grigio oziroma Sivi Pinot Cru Selection Marjana Simčiča, rahlo maceriran Sivi Pinot, ki je dovolj bogat, da se ujame tudi s kakšno bolj resno jedjo, z mogoče kakšnimi gobami, nekaj težjega, tudi kakšen dober črn tartuf, ki trenutno je na trgu svež, pašta s črnim tartufom in Sivi Pinot, fenomenalna kombinacija. Minuti Prestige, eno od, za mene, od dveh najboljših kleti Provence za rozeje, definitivno nekaj, kar bi vsak ljubitelj vinski moral probati, da spozna stil, kaj pomeni dober provansalski rozé. Bure Noir, se pravi Modri Pinot 2018 Primoža Lavrenčiča, biodinamična klet, klet, ki je z vinom skupaj že od samega začetka, in vino, ki je dejansko blazno živo, vibrantno in lahko ga odprete tako in spijete, lahko ga starate 5-10 let brez problema. In pa tudi Rosso dei Notri 2015 kleti Tuarita iz obmorskega dela Toskane. Tuarita je znana po svojem redigafi, v kateri kar pogosto krat prejme 100 točk, čisti merlot, tukaj pa je en krasen blend, kjer je dominantna sorta Sangiovese, kot znana toskanska sorta. Uživajte!